Lep pozdrav iz Panonije. Mnogi mi rečejo, da je idealen čas za pisatelje, ampak jaz se z njimi nikakor ne bi strinjal. Moram reči, da če časom bolj ali manj hodim le v krogu. Že kmalo se namreč ti krogi zmanjšajo, potem spet hodim v krogu tule po tej terasi. Ja pa vendar nekaj je tudi natišče. Nastaja namreč roman z naslovom Kurji pastir, v katerem se vračam v čas svojega otroštva. Roman bo, kot veste, izšel pri založbi Beletrina enkrat letos jeseni, če bo vse po sreči.